vran Kalipara se je odločil, da bo prečkal reko Murray. Odpravil se je zato iskat primerno drevo, iz katerega si bo izdelal kanu. Vsako drevo, ki si ga je ogledal, pa je imelo kakšno napako. Nekatera so bila premajhna, druga spet so bila preveč skrinčena, ali pa so imela krivine na napačnem mestu. Hodil je in iskal, dokler ni našel natančno takšnega drevesa, kakršnega si je želel. Olupil je z drevesa lubje in si iz njega napravil kanu. Potem si je zadal čoln na glavo in se napotil nazaj k Murray. Ko je stopal proti rečnemu bregu, je zaslišal za seboj tapkajoč zvok. Ozrl se je na vse strani, vendar nikakor ni mogel odkriti, od kod zvok prihaja. Odpravil se je dalje. Dospel je do rečnega brega in spustil kanu v vodo. Tedaj pa je presenečeno ugotovil, da v njem sedi ženska. Ker je potreboval ženo, se je poročil z njo. Čas je mineval in rodila sta se jima dva otroka. Prvi je bil deček, a drugi deklica. Vsakemu od njiju pa se je po žilah pretekala drugačna kri. Pripadala sta različnima totemoma. Kadar se je njuna mati z možem odpravljala na lov, ju je vedno puščala na drevesu. Nekega dne pa sta se otroka odločila, da se spustita z drevesa na zemljo. Storila sta tako, toda ko sta se dotaknila tal, sta se spremenila v človeka, v prvega moškega in prvo žensko. Postala sta oče in mati vseh rjavih ljudi.